Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Vabim vas na mini jezikovno potovanje z naslovom Moja slovenščina, seveda na vašem kanalu. No, naši posebni sopotniki bodo tokrat gospe in gospodje na poseben način seveda in to v jezikovnem namigu. Pred 14 dnevi smo se v jezikovnem namigu ukvarjali z nagovorom in sicer s tem, a uporabljamo spoštovani, cenjeni ali kako drugače. No, danes se bomo z delom nagovora, predvsem z besedama gospod in gospa, pa pogledali tudi, kako je z gospodičem in gospodično. In če pogledamo primere, ki so zdaj na vašem zaslonu, poglejte, spoštovani gospod Janez Novak. To je ena od možnosti, torej da napišete okrajšavo, g pika, presledek in potem naprej ime in priimek. Ali se vam zdi drugi primer ustrezen oziroma pravilen, torej spoštovana g pika Jana Novak? Seveda ne, kajti ženska oblika ima svojo obliko, to je ga, kot bomo videli v nadaljevanju, je pa žal to zelo pogosta napaka, tako v dopisih, pri nagovorih, pa tudi znotraj besedila, znotraj jedrnega dela, kot tudi na ovojnici oziroma kuverti, ki jo pišemo. Kako je s tretjim primerom, s tretjo možnostjo? Tole je rdeče obarvano, torej cenjena gospodična Jana Novak, torej okrajšava GDČ, tudi ta ni več pravilna. Zakaj? Po jezikovnem bontonu namreč izrazov gospodič in gospodična ne uporabljamo več, ampak o tem malo več nekoliko kasneje. Lahko seveda uporabimo tudi takšen način, govorim seveda o pisani obliki, kajti pri govorjeni se tako in tako ne vidi. Torej, spoštovani gospod Janez Novak. In to je tudi nekoliko lepše, kar pomeni, da če napišete okrajšavo g pika Janez Novak, ni narobe, vendar je veliko lepše, če izpišete celo besedo. Torej, spoštovani in s celo besedo gospod Janez Novak. In če nagovarjate žensko, potem je to gospa Jana Novak in ne g pika Jana Novak. Spoštovani gospod Novak, seveda lahko izpustimo ime in pustimo samo priimek. Spoštovani gospod Janez je pa kar nenavadno oziroma že zelo subjektivno, vendar se tukaj sprašujemo, ali ta sporočevalec naslovnika zelo dobro pozna, v kakšnem družbenem razmerju pravzaprav sta, kajti nagovarja ga spoštovani in gospod, potem pa ob imenu ne doda priimka. Torej prav bi bilo spoštovani gospod Janez Novak ali morda dragi Janez Novak ali dragi Janez. Ta kombinacija pa je zares malo nenavadna, torej neobičajna. Torej, poglejte besedo, torej samostalnik gospod skrajšamo v črko g in pika in to velja za vse sklonske oblike. Mimogrede, če se že odločite za to okrajšavo, potem je prav, da jo uporabljate ves čas. Se pravi, da znotraj besedila ne pišete enkrat s celo besedo gospod, pa potem na nekem drugem mestu napišete samo okrajšavo, ampak to, za kar ste se odločili, potem tudi poenotite in pišete ves čas enako. Se pravi, ves čas izpisujete celo besedo ali pa ves čas pišete samo okrajšavo. Pri besedi, pri samostalniku gospa, pa poglejte, bodite pozorni, ta samostalnik ima 3 sklonske oblike, kadar gre za okrajšavo, kar pomeni, povabila na sestanek je prišla tudi gospa Jana Novak. Na sestanek ni bilo gospe Jane Novak. In še ena sklonska oblika, videla sem, srečala sem gospo Jano Novak. Kar pomeni, da če smo se odločili za pisanje okrajšave ženske oblike, torej samostalnika gospa, potem imamo imenovalniško obliko, imamo rodilniško obliko in tudi tožilniško obliko. Pozabite na izraz gos, poglejte, sicer je Martinovo zelo blizu, pa vendarle gos pika teh okrajšav ne poznamo več, čeprav, kot rečeno, bodo kmalu na naših jedilnih mizah gosi, takšne oblike ne uporabljamo.
Poglejmo naprej, poglejmo ta primer. Na sestanek smo povabili tudi gospo Ano Novak. Torej, koga ali kaj? Koga smo povabili? Ano Novak, gre za tožilniško obliko. Na sestanek smo povabili tudi gospo Novak. Tudi to je pravilno, se pravi, spustili smo osebno ime. Kaj menite? Je tole prav? Kaj pa torej pravi, ali smo videli gospo Novakovo? Ta izraz, ta oblika se več ne uporablja. Sicer gre po tipu Zofka Kvedrova, če se spomnite. Gre za pridevniško obliko priimka ob ženskem imenu, ki pa se v današnji rabi po jezikovnem bontonu vse bolj opušča. Zakaj? Nekajkrat sem že ponovila v oddaji Moja slovenščina, da smo ženske popolnoma enakovredne moškim, kar pomeni, da nismo moška lastnina in da ta Ana ni njegova, ni od Novaka, torej ni Novakova. Kako bi pa potem izgledalo, kako bi pa zanj potem rekli, če bi rekli, da je njena lastnina gospod Novakin ali kako? Prav nenavadno bi zvenelo, kaj ne? In poglejmo to dilemo, gospa ali gospodična. Po jezikovnem in poslovnem bontonu se izraza gospodična skoraj da več ne uporablja oziroma ta raba vse bolj peša, skratka gospa. Včasih se vprašamo, kje pa potem je ta meja, ko neko žensko, neko damo ne govorimo z samostalnikom gospa ali pa ko to preprosto izpustimo. Seveda malo po občutku pravijo, da je že tam nekje 15-16 let ta meja, ko več ne vikamo oziroma smo pri tem zelo, zelo pozorni, čeprav jaz se včasih pošalim in pravim, da danes estetska kirurgija dela čudeže tako, da tudi teh meja ni, da bi lahko zelo, zelo natančno ocenil, koliko je ženska stara, ampak veliko manjšo napako boste naredili, če jo boste ogovorili, če jo boste pomenovali, torej naj gre za zapisano ali govorjeno besedo z gospa, kot pa nič, nikakor pa ne gospodična, kajti včasih so veljala neka pravila, je bil nek ključ, po katerem smo rekli, da je neka ženska, neka oseba gospa ali gospodična, torej ali je poročena ali ni, koliko je stara in tako naprej. Ampak danes tudi poročni prstan ni več zagotovilo za to, pa tudi starost, kot smo rekli, ne, oziroma jo je težko določiti, tako da se enostavno besedi gospodična izogibamo oziroma teh izrazov več ne uporabljamo, pa kot sem rekla že prej, tudi okrajšave GDČ ne. In še na nekaj moram tukaj opozoriti, kajti samostalnik gospa je posebnost prve ženske sklanjatve. Vabilo sem poslala komu? Gospe Jani Novak, ne pa gospej. Ta napaka, ta črka je se tudi kar pogosto pojavlja v zapisanih besedilih, tudi v govorjenem, pogovornem jeziku je pogosta, vendar ta odpade, torej ga ni, se pravi, vabilo sem poslala komu? Poslala sem ga gospe Jani Novak. In če se za nekaj minut pomudimo še pri ovojnici oziroma kuverti, kako pa to napišemo na ovojnico. Ena možnost je, torej desni kot oziroma desna poravnava, v spodnjem oziroma od sredine navzdol na ovojnici seveda pišemo ime, priimek, naslov, naslovnika, tako hišno ulico, hišno številko in pa potem tudi kraj oziroma občino, poštno številko. No in lahko napišemo takole, gospa Jana Novak, lahko napišemo z okrajšavo gospa Ana Novak, lahko spoštovana gospa Ana Novak, pa je izpisano celo besedo ali samo okrajšavo. In zdaj, če se morda sprašujete, kako je z vrsticami, ali vse v eno vrsto, ali lahko v dve vrstici, to naredite preprosto po občutku. Če ima ta oseba recimo sestavljeno ime in priimek iz 2 ali 3 besednih enot, potem bi to prišlo že zelo v levo stran, ne? Sicer odvisno tudi od velikosti ovojnice oziroma kuverte, imate amerikanko ali katero drugo obliko, pa vendarle to prilagodite glede na dolžino, da ne boste ravno začeli pisati gospod ali gospa že na levi strani ovojnice, ampak da bo to tudi nekako na pogled lično in seveda še sprejemljivo. Prav tako isto pravilo velja tudi za
moško ime, se pravi gospod Janez Novak, lahko z izpisano besedo, lahko pa samo okrajšava. No in kako je v tem primeru z akademskim oziroma znanstvenim nazivom, o katerem smo že govorili v prejšnji oddaji? Če je torej to znanstveni akademski naziv, potem ga pišemo in to smo rekli spredaj, vendar v tem primeru samostalnik gospod oziroma gospa odpade. Skratka, nenavadno bi bilo, da bi napisali gospod dr. Janez Novak, gospod magister Janez Novak. V tem primeru pa to ne pomeni prav nič manjšega spoštovanja, enostavno gospod, gospa izpustimo in začnemo pisati ali pa nagovarjati v ustnem, seveda s tem akademskim nazivom. Morda kot zanimivost še glede vrstnega reda. Če recimo na ovojnico napišete moško in žensko ime, da imate, torej pišete paru, pišete se torej enako, sta recimo to Ana in Janez in se pišete torej Novak. Zdaj, katero ime napisati najprej? Vidite, tukaj pa imamo ženske nekako prednost. Vedno se obračamo tako, da nam je bolj prav, kaj ne? In raje napišite najprej žensko ime in potem moško. Čeprav se v praksi srečujemo z zanimivimi primeri, tudi komentarji. Zgodilo se je, da je gospod, torej dobila sta mož in žena domovniko uradno pošto glede zemlje, šlo je za njuno lastništvo in pisalo je na ta način, torej Jana in Janez Novak in potem naprej celotni naslov. In ne boste verjeli, ampak ta gospod Janez je telefoniral, je poklical in je spraševal, zakaj pa je žena napisana na prvem mestu, saj sem jaz vendarle večinski lastnik te zemlje. No, tudi to se zgodi, to so posebni primeri, ampak vendarle po jezikovnem in poslovnem bontonu ima v tem primeru ženska, gospa, dama prednost. Ste razmišljali kdaj o besedah analitično, kaj pomenijo oziroma kaj so pomenile, odkot izvirajo? No, tudi za danes sem izbrala za rubriko zanimive besede nekaj zares zanimivih besed. Kot prvo poglejmo pridevnik ljubosumen, ampak tudi razlaga za samostalnike je enaka, torej ljubosumnost, ljubosumje, ljubosumnež, ljubosumnica, da bosta moški in ženska enakopravna tudi na tem področju, če že govorimo danes o tem. Gre za besedo, ki je sestavljena, ki je zložena iz besed ljub in sumen, sumljiv, skratka glagol sumiti. Prvotni pomen si torej lahko predstavljamo kot takšen, ki sumi ljubo, torej ki sumi svojo ljubo, v ženskem spolu je to takšna, ki sumi svojega ljubega. Le kaj ga sumi? Poglejmo naprej, drugo besedo. Tudi ta mislim, da je v današnjem času še kako aktualna, saj se je v zadnjih letih tudi pri nas v Sloveniji zelo prijel izraz, pravimo, da imajo šolarji krompirjeve počitnice. Verjetno veste, odkot to izvira, zakaj jih imenujemo tako, torej krompirjeve počitnice, mi pa si poglejmo, kaj pravzaprav pomeni oziroma odkot izvira beseda samostalnik krompir. Poknjiženo Grundbir nekar dobesedno pomeni zemeljska hruška, torej zemeljska hruška, ampak zanimivo pa je, torej iz zemlje tal in pa besede hruška, zanimivo pa je, da v francoščini pa malo drugače in sicer zemeljsko jabolko. No, kot zanimivost, krompir, ki izvira iz goratih predelov Peruja in Čila, so leta 1555 prenesli v Evropo, ampak pri nas ga gojijo šele od leta 1740. Tako, pa pokukajmo še, kaj pomeni naslednja beseda. Tako, zdaj se lahko z domišljijo preselite v en lep, čaroben svet, kjer vas še kako razvajajo, kjer vas vozijo z limuzinami, tudi na naših cestah je to mogoče. Beseda je res zanimiva, sam izvor, etimologija. Torej, osebni avto z zaprto karoserijo, to se pojavi v 20. stoletju, sicer pa prevzeto iz francoske besede limuzin v enakem pomenu. Izhodiščno pa je to pomenilo, to je bila kočija s kabino, pri kateri je voznik sedel zunaj. No, in ker je voznik sedel zunaj na mrazu, je torej zeblo, je nosil širok, oziroma da ga ne bi zeblo, je nosil širok plašč, imenovan limuzin po pokrajini, limuzin v jugozahodni Franciji.
Plašč je bil namreč podoben ogrinjalu pastirjev iz te pokrajine in od tod izraz za današnji prestižni poseben avto, ki ga imenujemo limuzina. Takole, še nekaj morda za dame. Pred 14 dnevi smo govorili o čevljih, zdaj pa še o garderobi. Torej, izraz garderoba iz 20. stoletja, garderober, še danes se uporablja, morda bolj v kulturnem žargonu, v kulturnem okolju, v kulturnih ustanovah. Ženska, ki skrbi za garderobo, ki dela na garderobi oziroma sprejema plašče oziroma nasploh garderobo gledalcev, obiskovalcev, je garderoberka. No, gre za besedo prevzeto iz francoščine. Garderob gre za shrambo za obleko, oblačilnico torej, kar je zloženka iz dveh francoskih besed. Gard, kar pomeni straža, garda bi rekli tudi lahko, čuvanje, ne? In pa rob oziroma roba. Tudi danes pogosto v pogovornem jeziku rečemo roba, prišla je nova roba, torej obleka. Tako torej je sestavljena danes beseda garderoba. HBDJP. Jaz pa sploh ne vem, kaj naj oblečem. Kaj pa tu? Tu ti ful paše. Pa res. Thanks. Ej, ni panike. Jo, koliko je že ura, moram iti. Čau, NTM. Čau. TNX je okrajšava za thanks, kar v angleščini pomeni hvala. In večino to uporabljamo, pač, ker se nam ne da govoriti in je še bolj slengovski izraz. HBDJP so kratice za stavek hvala Bogu, da je petek, in to ga največkrat uporabljamo takrat, ko smo zmatrani po napornem tednu in smo res veseli, da je petek. NTM so kratice za stavek najraj te imam in to največkrat rečemo prijateljicam in fantom in sorodnikom in prijateljem. Ste morda gledali film Skrivnost ali pa brali knjigo, po kateri je bil ta film posnet? No, na knjižnih policah je že kar nekaj časa tudi Skrivnost za mlade. Knjiga Skrivnost za mlade, vendar s podobno filozofijo, s podobno sporočilno vrednostjo. Skratka, da je vse odvisno od tega, kako razmišljamo, torej od zakona privlačnosti. Pa me zanima, mladi, če zdajle pomislite, ali se vam kdaj zgodi v šoli, da torej, trepetate na začetku šolske ure, bojite se, da boste vprašani, učitelj, profesor, lista, poredovalnici, vi pa si potiho v misli govorite, joj, vse znam, samo to pa ne, samo da ne bi bil tega vprašan. Vse drugo sem lahko, samo tega pa ne. In ravno vas učitelj pokliče k tabli in kaj vas vpraša? Ravno tisto, česar ste si najmanj želeli. Zakaj? Zato, ker v vesolju pravi tudi avtor te knjige, deluje zakon privlačnosti. In po zakonu privlačnosti privabljate v svoje življenje vse tisto, o čem razmišljate. In vesolje ne sliši spredaj besedice ne, sliši samo ključna sporočila. Zato dobro razmislite, kako se pogovarjate, kako ustvarjate svoj miselni tok in bodite usmerjeni na pozitivno po principu, saj veste, nekdo vidi kozarec, v katerem je do polovice vode recimo na pol poln, nekdo pa na pol prazen. Torej, to je različica knjige za mlade, Skrivnost za mlade. In na začetku v nagovoru, v uvodu pravi takole, torej, kaj je s to tako imenovano skrivnostjo, o kateri vsi govorijo. Govori se, da ti omogoči, da postaneš, narediš ali dobiš vse, kar si želiš. Se sliši dobro? Morda malo predobro? V resnici skrivnost revnim pomaga do bogastva, lačnim do obilja, uničenim od vojne do miru, bolnim do zdravja. Lahko pa ti pomaga tudi uresničiti sanje, tvoje sanje. Morda misliš, da si tega ne zaslužiš, a si. Če lahko sanjaš, imaš tudi moč, da te sanje uresničiš. Ne šalim se, pravi.
Se spomniš, kako je bilo v ranem otroštvu, ko ni bilo nobenih omejitev? Odrasli so te spraševali, ko ni bilo nobenih omejitev, kaj bi rad postal, in ti si odvrnil. Astronaut, to je zdaj recimo aktualno, ali pa zdravnik, baletka, nogometaš. Lahko si bil vse, kar si hotel, seveda v domišljiji. Potem pa si zrasel in nastopili so pritiski, pričakovanja, zahteve in omejitve. Zasuli so te z razlogi, zakaj ne moreš izživeti sanj, zakaj preprosto ne moreš postati astronaut, zdravnik, baletka, nogometaš. Začeli so ti govoriti, da ne premoreš dovolj pameti, dovolj moči, dovolj sposobnosti, dovolj lepote, da nisi dovolj dober, kot bi ti svet odraslih vzel ambicije za življenje. Toda kaj, če obstaja skrivnost, ki ti omogoči uresničiti sanje? Kaj, če se lahko vrneš nazaj v tisti čas, ko ni bilo nobenih omejitev glede tega, kaj lahko postaneš? In kaj, če odkriješ, da imaš moč, da uresničiš vse svoje sanje? Da greš kamorkoli, narediš vse in postaneš preprosto vse, kar si želiš? Bi prisluhnil? No, hočeš spoznati skrivnost. In poglejte, kaj je ta moč, ne morem reči, vem le, da obstaja, je dejal že znameniti izumitelj. Se še spomnite današnjega začetka uvoda? Rekla sem, da gredo z nami na to potovanje tudi gospe in gospodje, no in tudi današnje nagradno vprašanje je povezano s samostalnikom gospa, to je posebnost prve ženske sklanjatve, smo rekli, in tisti, ki bo pravilno odgovoril na tole vprašanje oziroma v vseh sklonskih oblikah zapisal samostalnik gospa v ednini in bo potem imel še največ sreče, bo prejel knjigo Skrivnost za mlade, ki jo podarja Mladinska knjiga, knjigarna in papirnica z glavnega trga v Novem mestu. Na dopisnico torej napišite samostalnik gospa v vseh sklonskih oblikah in jo pošljite na naš naslov, televizija Vaš kanal, Podbevškova 12, 8000 Novo mesto, za oddajo Moja slovenščina. Tako, rok je 19. november, letos seveda, srečni nagrajenec pa bo izvedel za to, da je prejemnik te knjige v časopisu Vaš mesečnik, pa tudi na naših spletnih straneh, no ni pa dopisnica edini način, kako lahko pošljete odgovore, lahko jih pošljete tudi v elektronski obliki na naš že znani naslov, pa veliko sreče vam želim. Zaključujemo pa, tako kot ponavadi, kot ste verjetno že navajeni, z biserčkom. Exupéry, avtor Malega princa, je dejal oziroma zapisal: kup kamenja preneha biti kup kamenja, ko nanj pogleda nekdo, ki nosi v duhu podobo katedrale. In za zaključek samo še ena njegova misel: kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Pa nasvidenje.